Radioaktivnem bo nadaljevanju tudi Jan Barej. Lepo zdrav. Lepo zdrav. Jan, poznamo te v glasbi, v različnih vlogah, tudi kot pevca, ne nazadnje. Res je, dosti ga delam kot producent, aranžer, pa tudi tont, kitarist, po različnih bendih in tudi pač kot solist. Od 2011 v glasbi, na solistični poti, tudi album ima že za sabo. Tako je, 2011 je išel moj prvi album, katerega sem nekaj časa promoviral, potem sem nekaj časa pauze, tako sem delal albume za druge ljudi, zdaj pa sem počasi spet zagnal mojo solistično zadevo, tako da počasi je že en nek single in upajmo, da bo album nekje jeseni, tako nekako. Delaš v smislu pregovora, Kovačeva kobila je vedno bosa. Ja, prav res. Moje delo je vedno, tako neko, zadnje v vrsti. Vedno, kdo pride, kaj lahko to najdiš, kaj lahko to posnameš, jaz. Ja, seveda lahko in vse moje vedno stoji tam na računalniku. Tako so nekatere pesmi stare že v bistvu 2-3 leta, ki čakajo, da se dokončajo, tako nekako. Tvoj prvenec je bil v angleškem jeziku, sedaj pa si nam postregel skladbo v slovenščine. Res je. Dosti krat so mi govorili v bistvu, da zakaj se igraš nove komade, so zakaj ne radiš, kaj v slovenščini tudi, pogrešamo to od tebe. In v bistvu res, ta komad imel že na pol, na eno besedilo v angleščini, potem sem rekel, ma kaj, gremo probati narediti to v slovenščini. Sem kontaktiral Leona Oblaka, da mi malo pomaga s to slovenščino, ki nisem glih toliko veš z slovenskimi besedili in tako je nastal Mrak. In Mrak, ki govori resnično zgodbo. Ha, ja, nastal je preden se je resnična zgodba zgodila, tako bom rekel. To je zanimivost. V bistvu je bil že malo prej napisan in potem se mi je v bistvu v življenju res tako malo zgodilo. Ne? To je tako, ko privlečemo take stvari v življenju včasih. Si mu zato dodal tako realistično video podobo? To pa je prišlo, ko imel neko idejo, kontaktiral Perica Raja iz Mediaspota, sem mu povedal idejo, on je še dodelal to idejo in smo skupaj prišli do tega rezultata, ki je video za pesem Mrak. Je potem Mrak tudi napoved novega albuma, drugega? Tako je, ampak ne upam si reči, da bo to ono sigurno septembra, oktobra, nikjer računam takrat, ampak glede na to, da delam še dosti drugih stvari zraven, če pustim malo tako širšo, ne tako točno napoved, tako bomo rekel. In zopet smo pri tistem pregovoru, o katerem sva prej govorila. Tako, ja. Mrak bova sedaj spustila tudi v eter, zato Jan, beseda je tvoja, da ga pospremiš na pot. Tako je poslušalke in poslušalci, to je moj nov single v slovenščini, Jan Barej in Mrak. Mrak pada na strehe.